Na svetu obstajajo gozdovi, ki ne potrebujejo nobene grozljive zgodbe, da bi delovali strašljivo. In medtem ko človek spreminja vedno več delov sveta, obstajajo nekateri gozdovi, ki ostajajo skoraj nedotaknjeni, kraji, ki se zdijo, kot da niso bili ustvarjeni za nas. V tem videu bomo obiskali nekatere najbolj srhljive gozdove na svetu. Preden začnemo, prosim všečkajte in se naročite na ta video. To nam kot ustvarjalcem vsebin veliko pomeni. Hvala vam in zdaj začnimo. Gozd Biavo Vieja v sodobni Evropi je redko videti gozd, ki je skoraj popolnoma ohranjen tudi po stoletjih urbanega razvoja. Vendar pa je po podatkih UNESCO-ja velik del gozda Biavo Vieja ostal naraven in skoraj nedotaknjen skozi številna stoletja. To ni tista vrsta gozda, kjer so jasne poti in nadzorovana krajina. Na mnogih njegovih delih narava preprosto sledi svojim lastnim procesom. Obstajajo drevesa, ki padejo in jih nihče ne odstrani. Po tleh gnijejo debla, na katerih rastejo glive in jih jedo žuželke. Namesto čistega gozda tukaj vidiš celoten cikel življenja in propadanja, ki se dogajata hkrati. Bolj ko se poglabljaš v gozd, bolj izginja občutek, da ima človek nadzor. Nekatera drevesa tukaj so zelo stara. In ker je gozdna krošnja gosta, so nekateri deli skoraj brez zadostne svetlobe. Poleg tega so tukaj še mokre travnike, reke in blatna tla. Kar to daje občutek, da je celoten ekosistem živ. Po podatkih UNESCO in okoljskih poročil v Evropi je gozd dom volkov, risov in največje prostoživeče populacije evropskega bizona. Tudi če jih ne vidiš, je dovolj, da veš, da so del gozda, da se občutek kraja takoj spremeni. Tukaj ni nobenih dramatičnih presenečenj. Strah v Biavo Vieja prihaja počasi. Bolj ko si dolgo tam, bolj čutiš, da si ti tisti, ki je tujec, ne pa gost, obiskovalec. Gozd Aokigahara. Na severozahodnem delu gore Fuji se nahaja eden najbolj znanih gozdov na Japonskem. Pogosto ga imenujejo morje dreves, zaradi izjemno goste krošnje gozda. Po uradnih turističnih informacijah Japonske je bil Aokigahara ustvarjen na utrjeni lavi po velikem izbruhu gore Fuji v 9. stoletju. Zaradi tega je veliko delov gozdne tal kamnitih in neenakomernih. Površje je polno korenin dreves, ki štrlijo nad vulkanske kamnine. Po podatkih Japonske nacionalne turistične organizacije vulkanska kamnina pod gozdom pomaga absorbirati zvok. Zato tudi če si sredi gozda, včasih skoraj nič ne slišiš razen lastnih gibov. Ni močnega vetra, ni stalnega hrupa divjih živali, rezultat pa je, da celotno območje naravno zaduši zvok. Okoli gozda so tudi lavne jame, vključno z ledeno jamo Narosava in vetrno jamo Fugaku. Ker je celotna pokrajina vulkanska, je pod zemljo veliko votlih prostorov in lavnih cevi, ki so nastale po izbruhu gore Fuji. Na internetu se pogosto ponavlja trditev, da kompas v Aokigahari naj ne bi deloval. Vendar pa po besedah turističnih vodnikov prefekture Yamanashi, kompas normalno deluje, če ga pravilno uporabljate. Prava nevarnost je veliko bolj preprosta kot mestne legende. Gozd je gost, teren je neraven in zlahka se izgubiš, če zapustiš uradne poti. S preprostimi besedami, Aokigahara ni strašljiv zato, ker bi kršil zakone narave. Strašljiv je, ker je vse tako resnično in naravno. Rdeči gozd nahaja se v bližini jedrske elektrarne Černobil, eno najbolj prizadetih območij po jedrski nesreči leta 1986. Po podatkih Mednarodne agencije za atomsko energijo ali IAEA je ta del izključitvenega območja med najbolj radioaktivno onesnaženimi po nesreči in prav tam postane kraj nenavaden. Vendar je bila sama okolica prizadeta zaradi sevanja. Od tam izvira tudi ime Rdeči gozd. Po nesreči je veliko borovcev na tem območju odmrl, njihova barva pa je postala rdečka storjava. Nekdanji običajni gozd je nenadoma postal simbol ene najhujših jedrskih nesreč v zgodovini. Sčasoma se je narava postopoma začela vračati v izključitveno območje. Po poročilih IAEA in okoljskih študijah o Černobilu je bilo veliko delov nekdanjega onesnaženega območja ponovno poraščenih z drevesi in rastlinami. Nekatere živali so se prav tako vrnile, saj je na tem območju zelo malo stalnih prebivalcev. Ko si v navadnem gozdu, ti narava daje vizualna opozorila. Vidiš, kje je nevarno.
Toda tukaj je okolica videti živa. Zemlja in ekosistem še vedno nosita sledove kontaminacije izpred desetletij. Še danes je velik del izključitvenega območja okoli Černobila skoraj brez stalnih prebivalcev. In čeprav se je izpostavljenost sevanju na nekaterih območjih močno zmanjšala, po podatkih mednarodnih nadzornih agencij ostaja dostop do številnih delov območja še vedno strogo nadzorovan in omejen. Zaradi rdečega gozda lahko vidiš, kako nenavadne so posledice jedrske nesreče na naravo. Ni uničila gozda na način, kot bi večina pričakovala, temveč je pustila kraj tih. Tih, a nikoli običajen. Daintree deževni gozd nahaja se v Queenslandu v Avstraliji in je eden najstarejših tropskih deževnih gozdov na svetu. Po podatkih Queensland Parks and Wildlife Service je to del tradicionalnega ozemlja ljudstva vzhodni Kukujalandži in je znan po kombinaciji deževnega gozda, reke, gora in obalnega ekosistema, ki se združujejo v eno regijo. In zaradi tega ima skoraj vsak del pokrajine svojo nevarnost. Na nekaterih območjih Daintreeja se gore nenadoma dvigajo neposredno iz obale. Močne padavine, strm teren in hitre spremembe vodnih razmer lahko naredijo potoke in rečne sisteme nevarne, tudi če se na začetku zdijo povsem mirni. Po uradnih opozorilih parka so lahko močni tokovi posebej nevarni po močnem deževju in sezoni ciklonov, toda tukaj ni težava samo voda. Ena izmed najresnejših opozoril v Daintreeju je povezano s slanovodnimi krokodili. Oblasti parka večkrat opozarjajo, naj se izogibamo obrežjem reke in se ne približujemo vodnim habitatom, saj je lahko krokodil prisoten tudi, če je okolica videti mirna. In ker je to Avstralija, je v deževnem gozdu še ena žival, ki daje prazgodovinski pridih. Južni kasovar. To je velika ptica, ki ne leti in lahko doseže skoraj 2 metra višine. Po podatkih okoljskih agencij Queenslanda je kasovar pomemben za ekosistem deževnega gozda, saj pomaga pri razširjanju semen rastlin po gozdu. Toda, čeprav so pomembni za naravo, so opozorila o njih zelo resna. Ko je kasovar ogrožen, lahko postane agresiven in uporabi svoje močne noge ter ostre kremplje. Zato medtem ko hodiš po sprehajalnih poteh v Daintreeju, doživiš poseben občutek, ki ga ne doživiš v navadnem gozdu. Kot da nisi na običajni turistični destinaciji. Kot da si na kraju, kjer je narava vladala veliko dlje kot človek. In v Daintreeju je ena stvar povsem jasna. Ni vse, kar je strašljivo, tudi skrivnostno. Včasih je dovolj že deževni gozd, je poln življenja. Sundarbans. Nahaja se v obsežni delti, kjer se združujejo rečni sistemi Gange z Brahmaputra in Megna, preden se izlijejo v Bengalski zaliv. Po podatkih UNESCO je to eden največjih mangrovskih gozdov na svetu. Toda to ni navaden gozd z jasno označenimi potmi in trdno zemljo. Celotno območje je mešanica pimnih rek, blatnih otokov, estuarijev in gostega mangrovskega gozda, ki se nenehno spreminja glede na vodo in vreme. To pomeni, da tudi terenu tukaj ne moreš kar tako zaupati. Obstajajo deli, kjer se zdi, da je zemlja trdna, dokler ti nenadoma noga ne ogrezne v blato. Obstajajo potoki, ki se zdijo plitvi, a se hitro spremenijo, ko naraste plima. In ker je gozd razdeljen na majhne otoke in vodne poti, se je zelo lahko izgubiti, še posebej na območjih, kjer je okolica zelo podobna. Po podatkih Svetovnega sklada za naravo, World Wildlife Fund, so Sundarbani edino mesto na svetu, kjer bengalski tigri živijo v obalnem mangrovskem ekosistemu. In ker ti tigri znajo plavati, lahko prečkajo reke in mangrovske kanale. Zaradi tega postane vzdušje na tem območju nenavadno. V drugih gozdovih imaš občutek, da obstaja varno območje. Toda v Sundarbanih ni jasne meje med vodo in nevarnostjo. Lahko si na čolnu in misliš, da si varen, vendar je to še vedno del teritorija plenilca. In po podatkih konzervacijskih skupin in lokalnih poročil iz regije že dolgo obstaja visoka stopnja konfliktov med človekom in tigrom v nekaterih delih Sundarbanov, zlasti v skupnostih, ki vstopajo v gozd zaradi ribolova, zbiranja medu ali iskanja zaslužka. Sundarbani niso tih gozd, so živi, gibajo se, dihajo, skupaj s plimo in oseko. In morda je prav to razlog, zakaj je ta kraj tako zastrašujoč. Zaradi tega narava ni le ozadje, ona ima nadzor. To je velik del gozda in močvirij, ki prekinja panameriško avtocesto, cestno omrežje, ki bi naj povezovalo Severno in Južno Ameriko.
Toda na tem delu se zdi, da se cesta ustavi. In ko vidiš teren Darien, razumeš zakaj. Po podatkih UNESCO in opisih biosfernega rezervata v regiji je to eden najbolj raznolikih in najbolj zapletenih tropskih ekosistemov v Amerikah. To ni samo preprost deževni gozd, tukaj so tudi močvirja, mangrove, reke, gore, barja in gosto tropsko rastje. In kar je tukaj najtežje, pokrajina se hitro spreminja. Nekateri deli so polni blata in nizkih močvirij. Po nekaj kilometrih pa strm z gozdom poraščen pobočje. Nato pa nenadoma spet reka ali potok, ki ga je treba prečkati. Kot da teren nima stalnega ritma in ker je vegetacija zelo gosta, ti hitro zmanjka energije, tudi če si prehodil šele kratek del poti. Vroče je, soparno in težak je zrak. Ne boriš se samo z džunglo, ampak z vsem okoljem. Zato je Darien, tudi če ni nobene nadnaravne zgodbe o njem, že dolgo znan kot ena najbolj zastrašujočih džungelskih regij na svetu. Ne zato, ker bi bilo tam kaj strašljivega, ampak ker čutiš, da kraj res ni narejen za to, da bi ga človek zlahka prečkal. In to mu daje posebno težo. Na mnogih sodobnih krajih ima človek naravo že pod nadzorom. Toda v Darienski vrzeli je še vedno ravno obratno, kot da ti sama džungla govori: do sem in ne več. Naravni rezervat Okapi nahaja se znotraj gozda Ituri v severovzhodnem delu Demokratične republike Kongo. Po podatkih UNESCO rezervat ščiti velik del enega najobsežnejših tropskih gozdnih sistemov v Afriki. In ker je povezan s porečjem reke Kongo, gre za izjemno velik ekosistem. Torej, ko govorimo o tem kraju, to ni preprost gozdni park. Pravzaprav bi bilo bolj primerno, da temu rečemo kar celoten gozdni svet. In to takoj daje temu kraju posebno težko vzdušje. Pokrajina ni odprta, prav tako ni predvidljiva. Tukaj so gosti zimzeleni gozdovi, močvirnato območje ob vodnih poteh, nizko ležeče jase sredi džungle in skalnati predeli, kjer skorajda ni jasnih poti. Ko vstopiš v rezervat, hitro izgubiš občutek za razdaljo in smer, ker so povsod enako gosti drevesi in temna krošnja. Eden najpomembnejših razlogov, zakaj je ta rezervat znan, pa je živalski svet. Tukaj živi velik del preostale populacije okapija. Redka žival, ki je sorodnica žirafe, a izgleda kot mešanica jelena in zebre. Po podatkih UNESCO in organizacij za ohranjanje narave je ta rezervat ključen za preživetje te vrste, saj velik odstotek divje populacije okapijev še vedno živi v regiji gozda Ituri. Poleg tega je to območje tudi dom gozdnih slonov, antilop bongo, gozdnih bivolov, velikih gozdnih prašičev ter različnih vrst primatov in ptic, ki jih je drugje v Afriki redko videti. Toda bolj kot je biotska raznovrstnost bogata, bolj se čuti obsežnost in izoliranost gozda. In tukaj postane zgodba rezervata še težja. Po podatkih UNESCO in mednarodnih poročil o varstvu narave se to območje že dolgo sooča z nezakonitim lovom, oboroženimi skupinami in malimi rudarskimi dejavnostmi. V preteklih letih je bilo ubitih že nekaj varuhov divjih živali in zaposlenih v rezervatu, medtem ko so varovali gozd pred oboroženimi skupinami in nezakonitimi dejavnostmi. Zato napetost na tem območju ne izvira le iz narave, izvira tudi iz realnosti same narave. Tudi ljudje, ki delajo za zaščito rezervata, so izpostavljeni nevarnosti. In to je razlog, zakaj se rezervat za divje živali Okapi razlikuje od drugih gozdov na svetu. To ni preprosta pustolovščina v divjini. To je kraj, kjer gozd, divje živali in konflikti sobivajo skupaj. To je neprehodni gozd Bwindi. Nahaja se na robu doline Albertine Rift v Ugandi in po podatkih UNESCO-ja je to eden zadnjih večjih delov afrogorskega gozda v vzhodni Afriki. Preprosto povedano, to je starodavni visokogorski deževni gozd, ki je preživel, medtem ko so številni drugi gozdovi okoli njega izginili ali se močno zmanjšali. In ko slišiš njegovo polno ime, neprehodni gozd Bwindi, to ni pretiravanje. Dobesedno je težko vstopiti na to območje. Po podatkih Uprave za prostoživeče živali Ugande je park sestavljen iz strmih grebenov, globokih dolin in goste vegetacije, ki služi kot povirje za nekatere glavne reke v regiji. Zato, ko se premikaš po gozdu, se ne soočaš samo z drevesi. Po podatkih UNESCO in naravovarstvenih skupin se velik del preostale svetovne populacije gorskih goril nahaja v tem gozdu. To je eno redkih krajev na svetu, kjer lahko še vedno vidiš to vrsto v njenem naravnem okolju. Toda tukaj niso samo gorile.
Tukaj so tudi šimpanzi, gozdni sloni, več kot 120 vrst sesalcev ter stotine vrst ptic in metuljev, po podatkih ugandske uprave za divje živali. Namesto da bi ustvarili turistom prijazno vzdušje, ti še bolj poudarjajo, kako gosto in zapleteno je življenje v gozdu. Tukaj ni občutka odprtega prostora. Zdi se, kot da se v vsakem delu gozda nekaj premika ali opazuje izza listja in dreves. A ena najbolj zanimivih stvari pri Vindiju je, kako hitro se okolica spreminja med človekom in divjino. Po podatkih UNESCO je gozd obdan z nekaterimi najbolj gosto poseljenimi podeželskimi območji v Ugandi. Z drugimi besedami, vasi in kmetijska zemljišča so skoraj neposredno ob meji tega starodavnega deževnega gozda. In morda je to razlog, zakaj je Buindi tako vznemirljiv. Ne zato, ker bi bila nevarnost dramatična, ampak ker imaš občutek, da je tu ostal del starega sveta. In se nikoli ni povsem navadil na prisotnost človeka. Črni gozd nahaja se v jugozahodni Nemčiji. Črni gozd je znan po gostih borovcih, globokih dolinah in delih gozda, ki jih namenoma puščajo, da se vrnejo v naravno stanje. Po uradnih podatkih Narodnega parka Črni gozd obstajajo osrednja območja v parku, kjer je minimalen ali skorajda ni človeškega posega že dolgo časa. In tam se začne spreminjati občutek kraja. Ko si zunaj gozda, je njegov videz kot slike na razglednici. Vasi, gore in borovci so kot iz klasičnih evropskih slik. Bolj ko se pot poglablja, bolj postaja okolica temna zaradi gostote dreves. Tla postajajo neravna. Po besedah samih vodnikov po divjini v parku morajo biti pohodniki previdni, saj gre res za naravni gozd in niso vse poti lahko prehodne. Eden glavnih razlogov za to je tudi zgodovina gozda. Po podatkih nacionalnega parka je regijo močno prizadel vihar Lothar leta 1999, silovit vetrolom, ki je podrl ogromno dreves v gozdnatih višinskih predelih. Namesto da bi vse takoj očistili, so nekatere dele gozda pustili, da si naravno opomorejo. Zato je zdaj v gozdu mešanica starih dreves, mrtvega lesa, nove rasti in divjega terena, kar daje bolj nedotaknjeno vzdušje v primerjavi z drugimi evropskimi gozdnimi parki. In morda je to del razloga, zakaj črni gozd ostaja ikoničen. Ni najbolj nevaren gozd na svetu, a nas opominja, kako hitro se lahko spremeni občutek nekega kraja, ko se stemni, ko se pot zoži in ko začne gozd delovati starejši od sveta zunaj njega. V različnih delih sveta obstajajo gozdovi, ki niso le lepi ali nevarni, ampak lahko vzbudijo občutek, da tja sploh ne spadaš. In morda je prav to razlog, zakaj imajo še danes tako močan vpliv na človeško domišljijo. Kajti ne glede na to, kako napredna je sodobna civilizacija, še vedno obstajajo kraji na planetu, ki jih človek ni povsem ukrotil. Deževni gozdovi, ki jih nadzorujejo primovanja in plenilci, džungle, ki jih je skoraj nemogoče prečkati. Starodavni gozdovi, ki so starejši od številnih mest in držav okoli njih. In čeprav na te kraje gledamo kot na srhljive ali vznemirjajoče, je pomembno vedeti, da je večina teh krajev tudi ključni del naravnega sveta. Mnogi od teh so dom ogroženih vrst, številni pa so zaščiteni, ker so ključni za biotsko raznovrstnost in podnebno ravnovesje Zemlje. Zato je po eni strani strah, ki ga čutimo do teh gozdov, morda tudi opomnik, da obstajajo deli narave, ki niso ustvarjeni za udobje človeka. In morda je prav to razlog, zakaj so tako fascinantni, kajti v teh gozdovih človek ni glavni junak. Človek je gost.